Tako, odločil sem se, da bom podaril svetovni rekord v sestavljanju Rubikovih kock pod vodo, vas pa vabim, da na tem kanalu spremljate moj napredek, ker sem v resnici še kar daleč. Dobrodošli v projektu Rekord. Preden vam predstavim načrt, vam bom predstavil še tale paket. To je prva pošiljka, ki sem jo dobil zaradi YouTubea. Pa ni sponzorstvo, ni reklama, da ne boste mislili, menda pa je izziv. Jo bom odprl na koncu videa. Ok, kakšen je plan? Trenutno je uradni Guinnessov rekord 1, 2, 3, 4, 5 Rubikovih kock, čeprav jih je na YouTubeu en fant že rešil 8. Po mojih izračunih mislim, da bi jih jaz lahko rešil 10. Kakšni so te izračuni? V enem od neuspelih poskusov, ko sem vadil za to, da sem sestavil pod vodo 5 Rubikovih kock, sem bil brez zraka oziroma nisem dihal 4 minute. Če to prevedemo v sekunde, dobimo 240 sekund. Toliko časa sem uspešno reševal kocke oziroma pri zadnji se mi je potem zataknilo, ampak rečemo, da je tole čas, ki ga imam, da sestavim čim več kock. V poskusu, ki ste ga videli tudi na mojem kanalu, ko sem jih rešil 5, je bil moj povprečni čas za eno Rubikovo kocko 40 sekund. Če bi jih s takim tempom hotel sestaviti 10, bi torej potreboval 400 sekund. Ok, to je dobrih 6 minut pa pol. Kar je absolutno preveč. Moja naloga je, se pravi, da zbijem povprečni čas reševanja Rubikovih kock na, po mojih izračunih, bo dovolj 20 sekund. 20 krat 10, to lahko izračunamo na pamet, je 200 sekund. To niti niso 4 minute. Nujno moram vaditi na sestavljanju Rubikove kocke. 20 sekund ni tako težko dosegljiv čas, no. Upam, čeprav je nek mejnik v hitrostnem sestavljanju Rubikovih kock. Metoda, ki jo uporabljam, je drugačna, kot jo učim v tem tutorialu na svojem kanalu. Tisto je začetniška metoda, jaz pa sestavljam po metodi CFOP. Mislim, da se moram naučiti še kar precej algoritmov, da bom hitrejši. Poleg tega pa sem ugotovil, da mi redna vaja ful pomaga. Zakaj? Od tistega videa, ki sem jih pod vodo sestavil 5, sem 3 dni redno vadil in uspel kar precej znižati svoj povprečni čas. Zato me prav zanima, kako mi gre danes. Gremo pogledat. Ok. Dober čas za prvič. 34,79. Ampak zdaj moram rešiti vsaj 50 krat, da bom imel neko dobro meritev povprečnega časa. Ajde, gremo. Wow, to pa je rekord. 26,35. Hudo. In 13. solv. Še dobrih 10 imam do konca. Wow, še en rekord. 25,90. A se to vidi? 25,90 za eno Rubikovo. Not bad. Carsko. Wow. Ajde, gremo še enkrat. Mislim, še 6 solvov imam. 25 solvov, ok. Poglejmo zdaj rezultate. Se pravi, situacija je taka. Povprečen čas, a se vidi tlele, je bil, zdaj ta zadnja je bila 28 sekund, povprečen čas najboljši petih je bil 34,15, povprečen čas 12 je bil 34,35. To je kar super, se pravi, sem v nekih 4 dneh izboljšal povprečen čas za 6 sekund. Prazna škatla, mislim raztrgana škatla. Listki. Čokolade. Ajde, da vidimo. Živjo. Tole sem dobil na srečelovu. Že, da sem s tvojo pomočjo rešil Rubikovo, ampak tale kraševa kocka je prevelik izziv. Na začetku je bila sestavljena, ampak sem jo premešal, ker sem mislil, da jo bom z lahkoto sestavil. Ne bom je sestavil z lahkoto, sem si rekel, ker enotna barva ni enaka kraševi sličici životinjskega carstva. Torej, prilagam čokoladice, s slikicami živali, ki se upadajo s tistimi na kocki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobro.
Tole je pa ta kocka. Poznam take kocke. Sicer tukaj imam ene drugačne. Tele so včasih bile v McDonald'su, te so lažje. Fora te kocke je, se pravi, da nima barv, ampak ima sličice živali. In kakor vem, se jo da rešiti. Največji problem je, da so to res slabe kocke in se premikajo zelo, zelo, zelo težko. Ampak super, se jo bom lotil. Hvala, Miha, za tale izziv. V naslednjem videu boste videli, če mi jo je uspelo sestaviti. Poleg tega pa boste v naslednjih videih zdaj na tem kanalu, upam, da lahko podrobno spremljali mojo pot zbijanja tega povprečnega časa oziroma pot do svetovnega rekorda. Če vas zanima, naročite se na kanal, oglasite se spodaj v komentarjih, zelo vesel bom vaših odzivov, sicer pa to je bilo za prvi projekt Rekord vse.